Sedaj pa vabim k branju referata dr. Viljenko Žarjanec, sicer profesorico na gimnaziji Bežigrad. Naslov njenega referata pa se glasi Prehrana v koncentracijskih taboriščih, primerjava Rab-Romac. Prosim. Za uvod sem izbrala citat Gastona Gambare, poveljnika 11. armadnega zbora, ki je v pripravi odgovora visokemu komisarju Emiliju Krcegorju, ki je komentiral zdravstvene razmere na Rabu, lastnoročno zapisal: Umevno in pravilno koncentracijsko taborišče ne pomeni taborišča za dovoljenje. Bolni človek je človek in mir. Iz tega vidimo, kako so lahko nemogoče bivalne razmere in z njimi povezane bolezni imele italijanske oblasti v taborišči za zaveznike. Če pogledamo obe taborišči, 15. marca 1942 so odprli Romac Predla na Novi, torej, ki je veljal za največje taborišče na sedanjem italijanskem ozemlju, namenjeno internirancem slovenske in hrvaške narodnosti. Izrazit značaj uničevalnega taborišča pa je imelo taborišče Kampov na Rabu. Po prihodu prvih internirancev julija 1942 taborišče še ni bilo primerno za sprejetje. Po vtisih internirancev je vodstvo računalo z dvema najmočnejšima nagonoma, navajam, strahom pred smrtjo in z gladom. Osrednji prostor se na primer imenoval neslučajno Trg Lakote. In sedaj bi se lotili taboriščne prehrane. Mednarodno pravo določa, da je potrebno tudi za civilne internirance smiselno uporabiti načela, ki veljajo za vojne ujetnike. Na tej osnovi je tedanji poveljnik 11. armadnega zbora Mario Roboti, torej predhodnik Gambare, že 16. marca 1942 odredil internirancem poleg bivališča dajati brezplačno enako obrok hrane kot vojnim ujetnikom, ki ne delajo. V praksi pa so dobivali le pravični obrok. Prvotno uradno določen jedilnik je bil 22. avgusta 1942 količinsko zmanjšan, z odlokom vojnega ministra se je na zimo še poslabšal. V zapisih uradnih oseb najdemo ugotovitve, da je hrana določena za internirance nezadostna za preživljanje in bi bilo potrebno dopolnjevanje s pošiljkami z doma. Količina hrane, namenjena internirancem, bi se morala zadoščati, vendar se ogromno ukradli in prodajali na črnem trgu. Torej, tukaj vam primer iz Bonasa, pa se nič ne vidi. Torej, grad Vidnaka, umetniška odgovoritev, interniranc Menaško. Menaška je namreč bila tista, ki je zelo pomembna za vsakega interniranca. No, tule imamo tudi primer rabskega interniranca, ki ga je Komisija za ugotavljanje zločinov okupatorjev pomagačev za Slovenijo objavila že leta 1946 v knjigi Internacije, ki je objavljen torej tudi svojen dokument. Primer, kako se vidi, torej, ali interniranec je preživel taborišče, v septembra 1943 je bil izpuščen, torej je pa, kot vidite, lahko sama kost in koža. Torej, zdaj gledali, kje je problem, torej, kakšna je bila predpisana količina živil, ki je dnevno pripadala internirancov v italijanskih taboriščih. Torej, kruha naj bi bilo 150 gramov, makaronov ali riža 66, paradižnika 15, sočivja 20, meso s kostmi 100 gramov, 2-krat tedensko, sir na mizni 40 gramov, 5-krat tedensko, slanina ali olje 13, sladkor 15 in kavni nadomestek 7. Torej, po pravilih bi hlebčki kruha morali dejansko tehtati po 150 gramov, v resnici niso nikoli presegli teže 100 gramov. Pri mesu ali siru se teža še najbolj približala predpisom. Italijanski oficiri so za vse internirance uporabljali za smetljivko kruki, ker so od lačnih največkrat slišali besedo kruh. Porcije niso bile enake, zato so izdelali improvizirane tehtnice iz 2 konzervov, ponekod so spreminjali vrstni red izbire. Meso so skuhali v polne, ga oplatili in razrezali na koščke. Parmezan je star tudi več let, da so ga sploh lahko razrezali, so ga morali najprej segreti v ognju. Kuhinje so bile improvizirane odprte lope, grajene iz surovih desk s špranjami, ognjišča pa iz zloženega kamenja. Uporabljali so benzin
mestinske sode, prerezane na polovico, ki so jim privarili 2 ročale, hotel pa naj bi zaposloval za 90 ljudi. Da bi bila prilična razdeljena, so nosači nosili na tlakovano pot hotle s hrano. Vsak dan drugačno zaporeti. Okoli 7 zjutraj so dobili pol zajemalke črne tekočine podobne kave, popoldne juho, ob 4 popoldne hlebček kruha s sirom ali mesom, ob 6 spet juho z nekaj makaroni, v 2 žlic riž in zabeljeno z oljem. Preostanek je kuhar razdelil med 2 nosača in nasetarja. Hrana na rabo se je izboljšala v letu 43, bolje je bila založena kantina. Tako je končno hlebček dosegel tisto zahtevano težo 150 gramov. V vojaški posodi za hrano iz aluminija, v večki, ki sem prej pokazala, torej so občasno dobili tudi črno vino, katero smo danes že nekaj slišali. Pitna voda je bila zelo omejena, v taborišče so izvažali 2-krat na dan s cisterno, preostanek so spustili iz cisterne v uporabo internirancem, ki so jo skušali ujeti v posode. Vodovod so zgradili oktobra 42, vendar je voda iz cevi pritekala neredno in v majhnih količinah. Za razliko od Raba, vode v Bonarsu ni nikoli zmanjkalo, tako da niso trpeli želje. Vendar pa s povečanim dotokom internirancem so Italijani vode začeli pomagati. Torej, prehrana v Bonarsu je bila nekoliko boljša kot na Rabu, razmere so bile težje za ženske. Internirancem je primanjkovalo maščob, beljakovin, sladkorja, otrokom pa predvsem mleka. Tako so za dojenčke na to sicer nabavili 6 krav, vendar tudi to ni zadoščalo. Prejemali so bone, s katerimi so si lahko privoščili, kar televiziji iz kantine. Zjutraj so delili nesladkano kavo, ob 11 hlebčke kruha, ki so bili še lažji kot na Rabu, in bilo teže 60-80 grami in 3 grami parmezana. Ob nedeljah in praznikih so namesto sira dobili naslov. Popoldne so na prostoru v kuhinji začeli deliti hrano najprej starešinam barak, nato internirancem, ki so upravljali administrativna dela, zdravstvenemu osebju, dežurnim delavcem in na koncu še ostalim internirancem. Po pozivu v 5. popoldne je sledila večerja, tako imenovana juha z zelenjavo in makaroni. Torej, pomenila bi še špezo, ki pomeni možnost za nakup priboljškov, ki so jih plačali z boni. Tako so na primer 70. augusta 42 dolar so na eno barako dobili 10 buč, 10 dni pozneje pa 7 breskov na posameznika. Torej, taboriščno prehrano so koristile kraje, predvsem na droge. Tako so v Bonarsu odkrili kuharja, ki je upravil pol litra olja in 2 kilograma riža. Zaradi korupcije so bili kuharji med taboriščniki nepriljubljeni in prezirani. Iz kuhinje na Rabu je po noči dostikrat navajen svrčalo in dišalo po pečenki. Kuharji so pili, jedli, vriskali, peli in razgrajali pozno po noč. Iz umetniških upodobitev internirancov v Bonarsu so razvili različne stopnje stradanja. Kuharji so se obnašali, tudi je hrana njihova. Interniranci so morali vrstom, sicer so na njih ubili in jih celo tekli. Dežurni oficiri in vojaki so skrbeli za red in delitvi hrane, da ne bi kdo hrani za 2-krat. Pri delitvi so imeli strožji red, čakalne vrste so bile kratke. Taborični oblastniki na Rabu so bili pri razdeljevanju hrane brezbrižni, tako da se je večkrat zgodilo, da so hrano zaradi prerivanja prevrnili in tako ostali brez obroka. Spretnejši so si lahko prigrabili še drugi krožnik. Zaradi lakote so interniranci jedli vse, krompirove, pomarančne oblike, travo, kosti in najdene ostanke hrane v smetišče. Zlasti otroci so v taboriščih iskali olupke. Tako je na Rabu zdravnik neuspešno predlagal, da bi odpadke začeli zakopavati v zemljo. Kosti so zdrobili s kamni, jih požvečili ali pa skupali v vodo. Ko se je voda ohladila in na njej ostala debela plast boja, ki so uporabljali za zabelo pogrobo. Znotraj taborišča so pojedli vse zelenje, tako da je ostala gola zemlja. Nekateri so si iztrajali in dekali kuhali v vodo. Čeprav je bilo kuhanje v barakah in šotorih prepovedano, so pravila kršili na Rabu in v Bonarsu. V letu 1943 so pri gradbenih podjetjih dobili posode za malto, ki so jih na to uporabljali na mesto štedilnika. V barakah v Bonarsu so imeli električne kuhalnike, s pomočjo katerih so upravljali hrano, ki so jo prijeli iz paketov. Varovalke v barakah so večkrat pregorele. S hrano so nastajale tudi posebne vrste zabav, od požaluških stav do raznih predstav za italijanske oficirje. Na Rabu so si kuharji skupaj z italijanskimi vojaki izmislili posebno igrico, da so gole kuhane kosti metali med sestradane taboriščnike, ki so se zverinsko stekli za njih. Druga vrsta zabave pa so bile stave,
Ko so v Bonarsko izvali interniranca, naj v pol ure poje 5 hlebčkov sira in 5 hlebčkov kruha. Sama predstava je potekala v polni, takoj po kosilu, hrano zastavo pa so prispevali ostali taboriščniki. Tudi odnos med starši in otroci je pomenil preživetje, kot tudi smrt. Ko so v Bonarsko prispeli interniranci zdrava, so moški večkrat grozili čežico ženam in otrokom, naj jim odstopili svoj delež kruha. Pogosti so bili tudi prizori, ko sta se mati in otrok bovala za hrano. Zato so taboriščnice vložile zahtevo, da bi otroci jedli ločeno. Prošnje so ugodili. Matere, ki so odstopile svoj delež hrane otroku, pa so pogosto slabele in umrle. Črna borza. Taborišče se prek občevanja razvilo kot črna borza. Italijani so v prihodu denar pokrali in razhranili, internirance pa izločili pogotnice oziroma vrne za prevzeti vsoto. Kljub zastraševanju, zaplenu skritega denarja, so ga interniranci skušali nekaj zadržati. Z njim so si nato kupovali hrano na borzi. Civilisti, ki so bili zaposleni pri zunanji gradbenih delih, so na primer v taborišče prinašali olje, žganje, koruzno, mokovino. Raje kot za denar so slednje prodajali za obleko. Trgovanje je predstavljalo tveganje in prepoved zunanjih stikov s taboriščniki, vendar je s časom pogosto oblastnikov popustila. Po visokih cenah so tudi sami prodajali hrano in druge potrebščine. Pred razdeljevanjem hrane, namenjene internirancem, so prav tako vzeli del obrokov in jih nato zvečer prodali tistim, ki so lahko plačali. Ljudje so za kruh dajali tudi zlati nakit, tisti, ki so se polapomnili zlata, so prodali svoj hlebček in nato umrli od lakote. Ironija je, da tako poceni cenosti ni bilo mogoče dobiti nikjer drugje. Tudi kadilci, ki so za tobak dajali svoj hlebček, so malo umrli. Taboriščniki so se torej delili nekateri na kupce in prodajalce. Zaradi okoriščanja so prodajalcem učitali pomanjkanje vesti. Cene kruha so se stalno spreminjale. Proti koncu leta 1942 so se v Bonarskem naravu gibale med 10 do 30 lir za hlebček. Za primerjavo, najdražje kosilo v ljubljanskih gostilnah je tedaj stalo med 13 in 16 lir. Najcenejše pa med 5 in 6 lir. Zaposleni so uropali tudi mrliče, izbijali so celo zlato zubove in ga ponujali na prodaj na črni borzi. Z njo povezujemo tudi kantine, kjer so internirancem prodajali pomenjali priboljške, slabe kvalitete ali celo neužitne. V Bonarsu so ponujali sumljive konzerve, katerih je sledila driska. Na Rabu so interniranci večkrat zboleli zaradi ponarejenega vina in hrane iz kantine. Odprli so jih sredi oktobra 1942, vendar je imela malo prometa zaradi pomanjkanja denarja. Dalo se je kupiti kakšno ribjo konzervo, olive, bombone, medtem ko sadja pogosto ni bilo. Ameriški krompir, topinambur, je bil dobrodošla novost, vendar je povzročal prebavne težave, tudi zaradi večmesečnega skradanja. V paketih smo omejevali pošiljanje cigaret, tako da so jih strastni kadilci lahko kupili le preko črne borze, posamično za 4 lire. Tako na primer v Padovi sploh ni bilo mogoče kupiti cigaret, saj so vse to kupili agenti črne borze, ki so jih nato prikupili v taborišča. Na mestu hrane so z nakupom cigaret skušali premagati lakoto. Kadili so vse, od lipovega cvetja do krasnovega listja in tudi zadnjo hrano zamenjali za cigarete. Priljubljena je bilo tudi, ko smo že parkrat slišali, ki je omogočalo kratkotrajno mamo. Na Rabu so ga kupovali v kantini, medtem ko so ga v Bonarsku morali vtihotapiti. Tega so naročili v jubilejih in raznih razumljivih. Kantina v Bonarsku se je nahajala le v enem sektorju, prekupčevalci so ga kupovali in ga tudi za 5-krat višjo ceno prodajali, če žično brajo drugi sektor. Internirali so omogočenega dostopa do kantine, protestirali in bili uspešni. Po visokih cenah so prodajali sadje, vino, občasno tudi suhe fige in datelje. Zaradi pomanjkanja ponudbe je bila med tednom večkrat zaprta. V vsakem odprtju je bilo blago razgradljeno nekaj bonov, vendar podajamo tovar se lahko le z boni. Vsak interniranec Bonarska je mesečno prejel za 30 let kot priboljšek hrane. Jura so zamenjali v bone, le, če te je denar poslapah sorodnike. Vrednostno razmerje med virami in boni se stalno spreminjalo, odvisno je bilo tega, ali je bila kantina odprta ali ne. Torej, naslednja zadeva so zdravje in bolezni. Kot je bilo že iz uvodnega citata razvidno, torej, gledamo kakšen odnos je dela italijanskih razvijev do zdravja in bolezni. Niso se obremenjevali zdravnim taboriščnikom. Na Rabu so polne in internirancem
odpornost posameznika je bila različna, preživetje je bilo odvisno tudi od značaja. V taboriščih so prevlatovale bolezni, ki so bile pretežno posledica strank. V primeru nenadnih smrti so zdravniki zapisali uradni dokument kot vzrok srčni zastoj. V zvezi s poizvedovanjem svojcev glede interniranca na Rabu je poveljnik taborišča zapisal, citiram, bolnišnica taborišča, kjer se interniranec nahaja, sporoča, da je njegova izhiranost sicer napredovala, da pa vendar še hodi. No in tukaj je ena tabela, so je vidno tole, torej bolezni v Donor so med 25. decembrom 42 in 25. marcem 43. Torej razvidno je, bolezni prebavil, torej so na drugem mestu, dehidriranost je na prvem mestu, moške ženske skupaj, vendar italijanske oblasti nikoli niso, kot smo rekli, tudi navajale v smrti, nenadni, vedno je bil samo vzrok srčni zastoj. Nikoli niso priznali, da je to v bistvu ključna v tem primeru lakota. Tudi dehidriranost, bolezni prebavil, dejansko bolezni. Pa so še karijo, obolenje dihalnih organov, kožne bolezni, rane in druge. Torej, interniranci so tam iskali v smeteh in jedli presnivo lupke. Posledice so težko odvajanje blata in krvavice. Lakoto so preganjali s čezmernim pitjem vode in posledično dobili napihnjene trenutke. Po leti 42 se je povečala smrtnost zaradi krvave griže. No, tole imamo primer interniranca ramskega z vodenico. Na Rabu so internirancem v letu 43 dali tablete iz karavele, domnevno proti tifusu in paratifusu, ki so jim za kratko čas povrnile moči. Ko so se na primer tarice na Rabu pritožile taboriščne uprave, da zaradi lakote in težkih pogojev dela ne zmorejo več, so za kazen voditeljico upora dali v presebni opič. Odslej pa bolnišnično osebje vendarle dobivalo po 2 hlebčka kruha na dan. Zaradi izčrpanosti in posledic internacije so bili preživeli posamezniki v nevarnosti še vsaj po letu vrnitve, torej domov. Potem pišejo, da so torej preživeli taboriščniki, s tem, kar imamo tam. Torej naslednja, to je tukaj imamo primer tudi edino za pretvarjanje in razdeljevanje paketov na Rabu, torej bi se lotili paketov. Na začetku internacije je bilo navadno do 2 meseca prepovedano vsako dopisovanje. Svojci so šele po nekaj mesecih izvedeli za naslove interniranih, zato so bili prvih nekaj mesecev izključno odvisni od nezadostne taboriščne hrane. Od septembra do decembra 42 so paketi na Rab skoraj izostali, nato je postala cenzura formalnost. Tudi zaradi neurejenosti seznama internirancev so slednji težko prišli v svoje pošiljke. Tovornjaki so pakete peljali do pristanišča, jih z ladje zložili na tovornjak in nato peljali v skladišče. A tule je Stane Kirno, ki je dejansko na Rabu vodil obratovanje paketov. Paketi niso vsebovali zaznamka, v katerem sektorju se naslovnik nahaja. Zaradi zastoja v predelitvi se je hrana večkrat pokvarila, delovanje poštne službe je bilo nezadostno, veliko paketov se vrnilo naslovnikom. Interniranci so sami pripomogli kredu pri razdeljevanju tako, da so se vsa imena prebrala zaza in nato še enkrat pri delitvi sami. Zapletli se s tistimi, ki so odšli v bolnico ali so jih premestili v druga taborišča. Po borbi za preživetje so si ljudje skušali pomagati na različne načine. Moralne ovire so več kot velikokrat padle, goljufali in hranili so celo tisti, ki so bili preznani kot poštenjaki. To je bilo možno pri enakih imenih ali so si zapomnili pošiljatelja, ga pravilno navedli in s pretvezo dobili paket. Torej na Rabu je bilo po evidenci prispelo paketov okrog 70 000, razdeljenih je bilo 55 000. Razvidno je oskrbovanje internirancev s hrano od svojcev in dobrotnikov. Iz ohranjenih pisem slednjih je razvidno, koliko so jim pomenili paketi s hrano. O premeščanju internirancev v druga taborišča so pošiljke prihajale še na stari naslov, dostikrat že s pokvarjeno hrano ali pa so se izgubile. Ker poveljstva taborišč pogosto domačih niso obveščala niti v smrti internirancev, so družine še več mesecev pošiljale pakete s hrano že davno mrtvim sorodnikom. Pošiljanje hrane je bilo omejeno po številu je teži. Leta 42 je bilo dovoljeno pošiljati mesečno po 1 paket do 5 kg, leta 43 najprej celo po 2 po 5 kg. Pri oddajanju paketov so oteževali postopke, za oddani paket tudi ni bilo zagotovila ali ga interniranec smo prejeli. Slednji niso več pošiljali domov potrdilo prejemno pošiljk. Januarja 43 so slovenske žene vložile prošnjo, če bi lahko težo paketov podvojili, odgovor pristojnih je bil negativen in odslej so tako kot na začetku smeli pošiljati le po 1 paket, torej po 5 kg. Pred prevzemom paketa je vsebino pregledal tudi italijanski vojak, prejemnik je moral povedati pošiljatelja, sicer je bil paket vrnjen.
imam zdaj 3 potrdila, ki so bili poslani na Rab, in tukaj se pač ne vidi, ampak so napisane tudi sestavine, ki jih je dejansko, kaj vse se pošiljali. Torej, arhivske gradivo Nadškofijskega arhiva so ohranjeni listki oziroma potrdila, poslani v paketu pomoči, več na Rab, manj bonarski. Večina je prejela po 3 sestavine, prepečene, solbosade in sladkor. Torej, najdemo tudi kražganje, mast, marmelato, fižolko moko, ki je bila izjemno priljubljena, da se potem iz njih vuko naredili, suho meso, čokolado in bombone. Ohranjena potrdila so večinoma napisana na list papirja s svinčnikom, nekatera so na posebnih obrazcih ali natiskana. Na vseh pa mora biti obvezno napisano, kdo paket pošilja, kdo ga prejme, v katerem taborišču se nahaja, v katerem sektorju oziroma baraki, katere sestavine paket vsebuje ter koliko tekta. Za tiste, ki paketov niso dobivali, so hrano zbirali v posebnih škatlah, v Gonarsu so pakete s hrano bolj redno dostavljali kot na Rabu. Tako imamo primer ljubljanske trgovke, katere sin je bil v Gonarsu, ki je na primer s tovornjakom vozila pakete in zdaj pa sadno primenjava. Na začetku so Italijani pakete s hrano odložili na mizo, izpostavljene soncu in dežju, kar je gotovalo še večji pomarljivosti. Zato so svojci začeli pošiljati teže pomarljivo hrano, torej na primer koncerte. Delitev hrane so kasneje prenesli v jedilniško barako. Kadar so v baraki dobili naenkrat več paketov, so nekateri prijemniki vstopili en del, drugi pa niso želeli deliti vsebine z nikome. Žice, da so iz paketov skušali dobiti, tudi podvajljena živina. Lagoda je marsikoga, ki vedno odkraja. Na Rabu so se pojavili trojke tatov, v Gonarsu pa so najstniki v ženskem taborišču postavljali zasede ženskam, ki so nosile pakete v baraka. Hrana iz paketov pa je bila za marsikoga rešitev. In na koncu, pogledajte na listu sklepa, bi se dotaknila še odnosov med Slovenci na primeru taboriščne tematike. Razdvojeni Slovencev med drugo svetovno vojno se je pokazala tudi na primeru interpretacije taboriščnih razmer. Redko ohranjene vojne brošure predstavijo različno videnje razmer ter odnosov med Slovenci. Tako črne bukve, na primer visoke umrljivosti na Rabu, poleg lakote komunistom neresnično pripisujejo celo sodelovanje s cesarsko vojsko. Komunistki naj bi pri nažiranju bruhal, naj bi na to drugi morali pojesti njegove izbruhane koščke mesa in makaronov. In še nekatere take stvari tam pišejo. Navedene netočnosti so spodbudile zapis publikacij z namenom kritične osvetlitve razmer na Rabu, so temelj za razumevanje taboriščnih razmernih odnosov, kasnejša dela in vključevanje še živečih internirancev pa je nadgradilo. No in z razdvojenostjo in ideološko obremenjenostjo v taboriščnih razmerah je bilo preživetje še težje. Za konec sem izbrala samo še